Kombije nazaj iz servisa in pušča nafto. Sam danes bom vsem prvič prespal njem, tako da dududum. Ja, zabavno. Pušča ne velik, kar je dobra stvar. Pušča pa, kar je zelo slaba stvar. Jaz sedaj imam v soboto spet servis naročen, zdaj pač ni imel cajta in bom spet pogledal, kaj se dogaja, bomo videli. Punca sva hotla iti, pa nekje drugje prespati, ampak bomo danes sklep ob bajti, okej? Okay? Ker nočem voza tazga kombija, super. Se pa vsaj kle noter sploh ne voha, de nafte, ki sploh ne pušča tok dizla, tako da v redu bomo preživeli. Tako da, zdaj treba pa kombi pripraviti na hitro spanje noter. Ono napihljivo, kakor sem imel takrat že v biaru, v kampu, biar. Pa kupil sem še tole, detektor CO2, ker bomo imeli uno plinsko lampo, nekaj spimo, ampak za varnost, ok? 25 evrov, fajn. Danes sem spet 52 evrov opil za gonu, fajn. Bom dal sem za enkrat. In pol sem še kupil, tada! A vidite? To za vlago srkat, ker v kombiju je na trijone vlage in upam, da bo to kaj delal, bomo videli, dajmo se staviti. To je stalo 10 evrov ali 9, pa še 2 ekstra te sem vzel. Pa je, da ena zdrži tako 3 mesece. Bomo videli, koliko kleke je vlage, koliko je v močvirju. To odpreš in ta temen tebe in ta temen del je kle. Fajn. In to je to. Pa vidimo. Mogoče pa pomaga. Kemikalije. Ja, hvala lepa za vso podporo, prosim pritisnite like, naročite se, zelo mi pomagajte s tem in uživite še naprej v tem videu. O, sosedov maček, fajn. Kaj je? Ja, fajn. Kaj ćemo s tabo? Random maček je pršel, pa se ne razume z našim mačkom in zdaj imamo probleme. Random mačka, hoče iti noter. Ok, zdaj ne vem, po moji bo kle posla zdajle, ali tam, bom videl kam dal. Napihljivo poslo, original posla bo tam. Ta del nam dol čisto, ki itak brez veze, pa itak malo pomaga prodari, ali kar gole to sranje, pa bom pa sam še un zing dal pa prefarbo čez v naslednjem videu, se pravi jutr po moje. Ja, ok. Tako da v bistvu ni skor ne se pripravljati. Te bom recimo imel, pa ja, sam jih imam itak malo. Še eno deko bomo dal po tleh, eno deko, ki pač ne rabimo, ki je bolj za tla narejena deka. A ja, to res konač ne pokrije. Ja. No, očitno bom malo strop spucil, ker tole mi res ni všeč. Njam, njam. Ok, ne spucen, malo spucen. Asi, ja, no, malo spucen. To je taka trdovratna maščoba, ker fajn, izopropanol pa gre teži dol, fajn, fajn, to je dobro. Asi, res, če sem pozabil, da moram to gumo iti kupat nekam, najprej treba zrihtati, da dizel ne pušča. To bom zdaj sem tok na hitrco, da slučajno, če bo kaj vlage, da ne upal umazana kapeljce dol na nas padale, ne, ja. Bolj brišem, bolj je vsran, kaj je to? No ja, umazen, skoraj čisto bolj čisto umazen, bolj čisto. Haa, aj ga tma je že. Ne, pa šele 15 čez 5 evra pa že. Fajn, fajn. Veš kaj, drva sem glih razkladil in zdaj sem nazaj. Streha bolj, ker ne je čisto, zdaj pa čas da noter malo neki. V moj bom do kele poslal. Upam, da lahko kaj. Okej, najprej, okej, jep. Veš, neki tazgale tok, da zakrije te oboke, kar koliko je največje arjetom. Zdaj pa še tole, da ima od spodi, kaj itak ne rabimo, tako da ni škoda za potleh, pa itak imam jih naseno čist potleh. Se moram pa se zutam, jaz se vidim. Okej, veš tok, da bo ta blazina bolj namahkem, da se javno uničila. Napihljiva blazina. Blazina. Zdaj imamo pa tole, to, ki sem, to sva že z moje punca takrat objaril, v kempu uporabila. Sam je bil un šotr malo manjši, tako da zdaj se bo dejansko lahko to, mislim, to bo bilo lahko zdaj veliko, kakor je treba. Unem šotore bo premokljaca. Tudi ta velika? Zdaj se bo še raztegalna, ki se napihne. Zdaj imam pa kaj to pumpo, ki se ponavad na avto priklop. Sam kombi je raje non pržigu zdajle za brez veze. Veš, kaj dizel vam pušča, haha. No, se po moj bo mogel dat blazino ven, pa zunijo na filet, pa pa noter. Jaz, ne. Op. Ha?
Ja, glih prav. Pol je v planu, da je posla poševno, zdaj je po dolžini pa poševno, sem bo tretjamo odvigen pa to, ampak zdaj je tole super. Saj več placa, kot na kempu. Veš, v kempu je bil ta problem, da tukaj je bil že šotor in pa je bil bolj noter, nis imel celotne blazine na voljo, klej jo imaš. Sam še ne deke, moram, da tamle od zadi pa nekaj tok, da ne vidijo vsi noter, da je bolj tako cozy, pa tako bomo... Ja, bomo še zapeli, je še del. Kaj po noc se klele noter, ker zhladi, ni izolacije, zih tam okoli nula, bo tam nekaj 1, 2, 3, 0, mal. Pa tam moram pol sam magneta, da to, da to gre tako, da ne vidim rje. Spat? No, tako bomo spali, ona tam. Ja. No, upremali smo, tako da smo dali še od spodenco, pa imamo tukaj spalno vrečo, pa še ta dekca noter, plus še eno deko imamo za čez. Pa tam odzad sem dovoljno deko tok, da vne šipe, pa to zakrije, malo več privatnosti. Ja, pa kle sem kar gor zateknil. Ko pravi dom? A ti všeč? Ja. Pun ti všeč, se pravi smo veseli. Jaz sem prenaumam, pa ne znam se stav, tako da, ha? Boljša, pametnejša polovica. Dan, dobrodošli v naš večeren dom, ha? Punca prišla pa spremenila to v dom, a veš, kaj moški postav, baba pa... Wow, kaj? Rime, v glavnem, mi so smo kar klele noter dali, ker itak bomo dan sam vodo zavreli. Pa še tam imam proti vlažnosti, imam kle govor, tako da bomo obrisali vlago, preden gremo spati, okej? Pa še toplo bo naredil noter, sej. Gledam jaz onega Mavericka na YouTube, majster noter imajo hotbox v te pare, tako da pa je v redu, pa je v kombiju bil tako. Ne, v tovornaku je bil, pa v tovornaku. V glavnem. Mi so imamo Monopoly dvo vrste teh ramen nudlov, kjer smo nori. Imamo grejnik, bomo pol postavili, klele je naša super. Posla z dost dublekami, mislim dekami, fajn. Lušno, a? Tukaj gor imamo pa še vodo in skladišče, tako da ta polica, ful dober. Ja, fajn. Ful dober. Luč bi mogla biti od gor. Glavnem, lej prva kapljica. Prve kapljice se kle nabirajo od vlage, tako da zdaj to je pred kuhanjem. Pred vretjem vode, ker bomo samo vodo zavreli. Ne bomo kuhali, samo vodo vreli. Opala, Bom poročil o vlagi po kuhanju, mene to zelo zanima. Vas more tudi. A ja, tukaj odzadi je tale detektor za CO2, da ne bomo umrali. Vse po noč ne bo pržgan, ampak zdaj, vse itak je odprt, ampak ne bomo umrali. Danes bomo delali najprej te. Gusto verdure. To je seveda moj, to je za fuj. Ki zelenjavni, ja veš, fuj, ker so moški. Jaz sam šanca jim. Ti šlokan, ti si vop. Ja že čutim, toplota vroče bo. Ja, sploh ne rabiš onega dizel hitra, sam hit. Grelec dizelskega, sam takole, ja? Ta naglavna lučka je odlična, večnamenska, ne? Ja, Portorož imam, lej, denar dobivam, a to za me. No in zdaj je po jutrišnjem živjo. Pospravili smo vse, preživeli smo, bilo je hladno. Dan, pa ta maček je zdaj kar. Ja, živjo, ok, fajn. Se če me v kombi že narijem, te vzel sabo, sem tu še neki cajtanov. Nijem narja, sorry. V glavnem to bo to za današnjo epizodo, preživeli smo neki na hitrco. Upam, da ste uživali ta video, zdaj pa za naslednjem imam kljele dva spreja, tako da naslednjem video sprejamo tla. Aha. Na brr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 r